Na slovesnosti o Prešernovem dnevu so zaslužnim kulturnim ustvarjalcem iz črnomalske občine podelili Župančičeva priznanja. Kulturni program je med drugim obogatila vokalna skupina Galina, ki je uvodoma zapela slovensko himno. Vokalno skupino vodi Ana Erčulj. Živimo si narodi, ki tebe ne dočaka. Pesem Mirana Jarca Na svet je recitirala Eva Starašinič. O skrita pot radosti in bolesti, kako ujel bi sled na zračni cesti peroti ptic med jutrom in večerom, med udanim gledanjem in med nemirom. Le spev poslušaj, ki drobi se v morju svetlobe in ugaša na obzorju, da vid pregrne sladka ti slepota in ti ves svet je še samo lepota. Še eno Jarčevo pesem Harlekin je pod mentorstvom profesorice Maje Kunič recitiral Lev Kavčič, učenec osnovne šole Loka Črnomelj. Plešem soncem in oblaki, s potepuhi in veljaki, zdaj, minister, zdaj, berač, čutite moj krobač. A če hočem, zna mehkeje, da se kar srce zasmeje, kadar v svitu mesečine, lepo obrazek me prešine. Harlekinsko se poganjam, zraven narogam se in sanjam. Z brega tu, na breg nasprotni, da je stavim čar trenutni. Harlekinska mi narava je trpljenje in zabava. Toda, zdaj ne smem več pet, treba bo nastop pričet. Učenka osnovne šole Loka Črnomelj Iva Kapele je pod mentorstvom profesorice Maje Kunič recitirala pesem Mirana Jarca O to svetlo jutro. To svetlo jutro, radost vse povsod razliva. Samo zdravje, vse sinina. Kje se neki žalost skriva? Žalost? Kdo bi mislil na njo, ki v nočeh samo skovika? Kadar v srcu ni več zdravja, kadar temna misel sika. Bodi svetel, čist kot sonce, kot potoček bistre bodi. Zdrav kot zemlja vzore svitu. Srečen, srečen boš povsodi. Za zaključek pa smo še enkrat slišali Prešernovo zdravljico. Tokrat jo je recitirala Katja Kapele. Prijatelji obrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, po trtih prsih upodi. Komu najpred veselo zdravljico, bratje, čmo zapet? Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov, sloveče matere. Sovražnike z oblakov rodu naj našega treši grom. Prost, ko je bil očakal, naprej naj bo Slovencov dom. Naj zdrobe njih roke, si spone, ki jih še teže. Edinost
sreča, sprava, k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo. De oblast in z njo čast, ko pred, spet naša boste last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice. Ni take je mladenke, ko naša je krvi dekle. Naj si nov, zarod nov iz vas, bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša, vi naš up. Ljubezni domačije, noben naj ne usmrti strup. Ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepe ne dočaka dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Nazadnje še, prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, kar dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi.